Zdravo. Evo, pa smo kle. Zdaj bomo skuhali ajdove žgance in sicer z omako mete in limete. Prvi korak. Zmešamo ajdovo in navadno moko. Pazi zdaj. Damo v vrelo vodo. Zmešano mokico. Zapičemo kuhalnico v sredino. Takole. In pustimo 25 minut, da nam tole povre. Tako je, Jenny. Žganci so končani. Odvijamo samo še odvečno vodo in je jed pripravljena. Jenny, naj ti pokažem, kako sem akcijo pripravil. In sicer najprej limeto olupimo. Jenny, koliko še? Še 3 minute? Še 3 minute. Super. No in smo pri omaki. In sicer sem zmešal sladko in pa kislo smetano skupaj. Tako da bom prilival ponv, ki pa ne sme zavreti, ampak mora samo povreti. Pa v občutku malo dodamo soli. Malo popra. In na koncu dodamo narezano meto in pa limeto. Meni že diši tole. Evo, in končano.